Pa res je, mislim, da smo danes odigrali eno dobro tekmo, točno tako, kot smo se zmenili, ampak na koncu je manjkal sam ta gol, pika na i, da bi tekmo dobili. Ampak tudi z druge strani treba čestitati Kranju na tej osvojeni točki, oni so se dobro pripravljali na nas, to se je tudi pokazalo, igrali so disciplinirano v obrambi, ni nam uspel prebiti tega zidu njihovega in na koncu mislim, da mi moramo iti pozitivno naprej in na naslednje tekme se osredotočiti in z isto mero, z istim ciljem, kot ga imamo in seveda sprobati s tako igro tudi kot danes, seveda samo da še kakšen gol zadanemo. Če pogledamo z pozitivnega vidika, 4 tekme, en prejeti gol, še tretja zaporedna, na kateri obramba ni prejela gola. Sej tudi to, mislim, da je zelo pomembno danes, da Kranju nismo dovolili, da ogrozi naš gol niti v enem trenutku in mislim, da je to ena pozitivna stran. Seveda to gre v čast celi ekipi, ne samo v obrambi, tako tudi danes, ko nismo zadeli gola, smo vsi za to v bistvu na nek način nismo bili pravi od obrambe, seveda do napadalca in jaz pravim sam dvignjenih glav vsem fantom, jaz vsem našim fantom čestitam, pač danes ni šla v gol, ampak mislim, če bomo tako dalje igrali, da se lahko nadejamo marsičemu in seveda najbolj pomembno je, da vemo, kaj je naš cilj in k temu težimo naprej. Če se dotaknemo malce pogojev za igro, kako težko je bilo igrati po takšnem vremenu danes? Pa mogoče je bilo malo težje. Jaz mislim, da ni bilo tako težko glede vremena, koliko je bilo malo težje za nas, da igrišče ni bilo zalito in seveda žoga ni mogla teči tako hitro, kot bi lahko. In temu tudi tako mislim, da potem hitreje pride do utrujenosti, ker je žoga dosti počasnejša. Ampak ne glede na vse te razmere in pogoje, ki smo jih imeli, smo bili veliko boljša ekipa, ustvarili si dosti priložnosti, da bi lahko zadeli. Pač danes ni šla v gol in ne moremo zameriti niti enemu igralcu na igrišču, gremo naprej, kot sem rekel, dvignjeni glav in